Zelo smo zadovoljni z dvema zmagama na Nizozemskem. Prva tekma s 3-1, druga na koncu s 3-2. Vesel sem tudi, da so dobili priložnost mlajši igralci. Zelo se je izkazal danes Rok Bračko. Sem zelo vesel za njega. Imeli smo nekaj dobrih trenutkov, nekaj slabših. Na žalost, bom rekel tudi, ko smo vodili včeraj in danes, mislim, da s 23-21 na koncu ne uspemo zaključiti seta, tako kot se spodobi. Ampak sem vesel na koncu za dve zmagi. Je še veliko stvari, ki jih lahko popravimo v igri. Sploh neke situacije z zaščito, sprejemu, kdo prevzema kaj. Da ne grešimo dva servisa zapored, napadu nekaj trenutkih, lahko igramo bolj pametno. Ampak dobra popotnica sta dve zmagi. Imamo še zdaj nekaj časa za počitek, potem pa 3 dni treninga in gremo na Japonsko. Jaz mislim, da s dobrimi občutki, ampak je še nekaj malenkosti, ki manjkajo v naši igri.